Približno 7000 motoristov mirno peč po blagoslov. V Stopičah že 24-tič sekali pirhem. Prva velika nagrada Adrie Mobil Marku Kumpu. Lepo pozdravljeni v današnjih prazničnih novicah. Kar 7000 ljudi iz vse Slovenije se je zbralo pred cerkvijo v Mirni peči na tradicionalnem že 17. motorističnem blagoslovu, ki ga že od začetka prirejajo v motoklubu Trebnje. Varuj nas in druge udeležence v prometu pred nevarnostmi in nezgodami. Varuj nas pred nepazljivostjo, lahkomiselnostjo in naglico. Utrdi v nas zavest odgovornosti in naj se z vsake poti srečno pripeljemo domov. S temi besedami je mirnopeški župnik povzel razmišljanja večine motoristov, ki si želijo predvsem varno in srečno sezono. Da ne bi bilo nesreč, pa da bi previdno vozil, no. Pa vi? Pa počas pa sigurno, se daleč pride. Bi rekel, vsi moramo malo pametnuti, pa bo tukaj v redu za vse. Sezona bo super. Upamo, da bo vsaj vikendi sončni, da bomo lahko se malo pelali. Sveja, po pameti. Srečno vožno vsem celo leto, da bi se srečno vozil. Pa ti več kilometrov. Ti več kilometrov, da kukaj mi naredimo. Predvsem srečno in varno vožnjo, po pameti. Če bo to, bo pa vse, ne? Nema veze, kako vreme. Motoristo vreme ne moti. Glavno, da je čaka, glavno, da je dosti ljudi, glavno, da se srečamo stari prijatelji. To je tisto po zimi, čez zimo nas ni. Bo pa prijemo sem, pa se malo družimo, malo veselimo, malo nam je fajn. Letošnja rdeča nit srečanja je beseda prijateljstvo v pravem pomenu besede in da se zavedamo, da samo prijateljstvo med motoristi lahko goji prava čustva, prave odnose, tako na cesti kot izven cesti. Prireditev je skozi vsa leta postala izredno pomembna tudi za prepoznavnost Mirne peči, saj je vedno množično obiskana. To je za Mirno peč veliko pomeni, kajti tukaj pride ljudje iz vseh koncev Slovenije na ta način dobijo Mirna peč svojo veliko prepoznavnost. Zato bi se ob tej prilike verjetno tudi zahvalil vsem organizatorjem, ki kljub vremenu, ki je včasih slabše, včasih boljše, se potrudi in organizacija spelje na takem nivoju. Motoristi so šibkejši člen v prometu in želimo vsem varno vožnjo v celo leto. Pa morajo se tudi sami zavedati, da so manj vidni v prometu kot avtomobilisti in da morajo tudi sami poskrbeti za svojo varnost. Lani je na slovenskih cestah izgubilo življenje 17 motoristov, kar je manj kot leto prej. Vzdušje letos je primerno in verjamem, da se bomo motoristi zavedali svoje majhnosti v prometu in se bomo izogibali nesrečam in mogoče ob koncu leta res statistika pove, da je zopet boljše kot prejšnja leta. Velika želja vseh pa je, da bi v bližnji prihodnosti lahko praznovali leto, ko na naših cestah ne bi usahnilo življenje niti enega motorista. Veliko noč zaznamuje tudi sekanje pirhov. Prizadevni člani prostovoljnega gasilskega društva Stopiče so tako v garaži družbenega doma že 24-tič zapovrstjo pripravili sekanje pirhov. Tekmovanje ima v Stopičah že lepo tradicijo. No, kot smo nekje začeli, pred 24 leti je bilo to smisel tega le ohranitev tega običaja, katerega smo začeli takrat kot otroci, ki smo nosili te pirhe starejšim našim kolegom v sekanje, da nekje nadaljujemo s to tradicijo. No, potem smo pa v povojih tega tekmovanja smo izoblikovali ta pravila, katere še zdaj držijo. Na posebnem podstavku so si izbrane pirhe sekači postavili sami in jih v treh serijah s po 10 meti na razdalji pol tretjega metra poskušali zadeti. Okoli 300 jajc so skuhali v čebuli dan prej, da so bili lepe rjave barve. Rahlo vetrovno vreme ni zmotilo tekmovalcev, da ne bi kot po tekočem traku zadevali pirhov. Nekateri so se prijavili tudi večkrat. Že tretjič je zmagal Peter Kasteljec iz Črmošnic pri Stopičah in zato porabil 15 metov in je z možnostjo večkratne prijave zasedel tudi drugo mesto. Skoraj lahko rečem, da sem ostal brez besed, kajti to je res nekaj neverjetnega. Niti v sanjah si človek ne more predstavljati, da lahko si prvi, drugi v takej konkurenci, kakršna je bila danes. Ajde, za zmago v redu, ampak da zraven še drugi. Kasteljcu se je na zmagovalnih stopničkah pridružil še Jože Bučar iz Plemberka.
Zmagovalec nam je zaupal skrivnost dobrega meta. Mirna roka, dober pogled, pa obilico sreče. Bogate nagrade si je razdelilo več kot 10 sekačev, nagradili pa so tudi tekmovalce v pikadu, ki je potekalo vzporedno s sekanjem pirhov. V okviru projekta Posavska špajza je 6 občin razvojne regije urejalo krajevne tržnice. Najbolj obsežno so se tega lotili v Krškem, saj bo obnova, ki poteka faznom, stala okrog 1 milijon evrov. Najbolj pomembno, nadkritje zgornje ploščadi so proslavili z velikonočnim sejmom. Lokalna tržnica prispeva k konceptu tako imenovanih kratkih prehranskih verig, da je pot predelka iz njive do potrošnika čim krajša. To je usmeritev Unije, zato je projekt Posavska špajza dobil denar iz Evropskega sklada. Za obnovo tržnice v Krškem so pridobili 378 tisoč evrov, 150 tisoč pa je prispevala občina. V Krškem naj bi ta tržnica, obnova tržnice obsegala 5 faz, do sedaj smo dokončali 3 faze. Gre pa za tiste najbolj pomembne in potrebne faze, v katerih se je ta objekt nadkril, uredila se je terasa in ostalo, kar je pač potrebno za to, da lahko tržnica začne funkcionirati tudi v zgornjem delu. V letih 2015 in 2016 ima Krška občina za dokončanje obnove tržnice na Vidmu v proračunu predvidenih še nekaj manj kot 500 tisoč evrov. Torej v teh fazah pa naj bi dokončali tudi zapiranje objekta od zgore, se pravi, da bi imeli protivetrno zaščito, potem uredili parkirišče in vse ostalo. Skratka, v naslednjih 2 letih naj bi to tudi dokončali. Tržnico so začeli obnavljati lani maja na način, da niso ogrožali njene dejavnosti in ni bila zaprta niti dneva. Z novo ureditvijo bo tržnica postala tudi prostor ne le trgovanja, pač pa tudi druženja. Novo mesto je ob 650-letnici dobilo razglednično dopisnico, ki jo je Pošta Slovenije izdala na pobudo Novomeškega filatelističnega društva, Dolenjskega muzeja in tamkajšnje občine. Med več predlaganimi so izbrali razglednično dopisnico avtorja Petra Rojca. To je prva celina razglednična dopisnica, zdaj, kjer je prikazano novo mesto. Obstaja pa že celina pismo, kjer je tudi kete od drevored pa letalski posnetek novega mesta in polno drugega materijala, kjer je novo mesto, njegovi delčki, logotipi. Ob tej priložnosti je Tomc postavil tudi razstavo podobe novega mesta na filatelističnem gradivu, znamkah, žigih, dopisnicah, maksimum kartah, celinah in osebnih znamkah. Vendar je treba naslov razumeti malo širše. Nisem imel v mislih samo podobo novega mesta, ne vem, sliko, fotografijo ali karkoli, ampak tudi delčke, ki me na novo mesto spominjajo. Lahko je grb, lahko je kakšen logotip, lahko je detajl iz mestne arhitekture. Vključil sem tudi osebnosti. Tokrat se je omejil na slikovne simbole, julija pa bo postavil še razstavo poštnih žigov novomeških pošt. V 3 občinah iz Mirenske doline so že večkrat združili moči pri različnih skupnih prizadevanjih. Zdaj so jih še pri projektu z področja turizma in kulturne dediščine, v okviru katerega bodo razvijali blagovno znamko Mirenska dolina. S tem projektom sledijo napotkom, da v novi finančni perspektivi ne bo možno pridobivati nepovratnih sredstev za občinske, temveč za regionalne projekte. Projekt Mirenska dolina je ocenjen na 5,6 milijona evrov, od tega pričakujejo več kot 50% kohezijskih sredstev. Že za sam štart je projekt kot tak prepoznan znotraj Dolenjske regije, če tako rečem, ali pa razvojnega centra kot prepričljiv projekt, kar pomeni, da verjamejo vse občine, okoliške občine in da vsi verjamemo vanga. Zasnovali so skupno zgodbo, v okviru katere bodo izpeljali več manjših projektov v posamezni občini. V Šentrupertu je glavni del tega projekta usmerjen na trg, vzpostavitev galerije originalnih ilustracij, ki je nacionalnega pomena, je največja zbirka v državi in rekel, posledično tudi ureditev ostale infrastrukture, ki so odizraven. Namerni v spredje postavljajo športni turizem, vodijo tudi vseslovenski projekt ureditve mreže postajališč za avtodome. V Mokronogu pa med drugim načrtujejo ureditev Olimpijskega parka in škratovskega naselja Makronovo. In prav škrati mokronosci so rdeča nit projekta in bodo povezali vse 3 občine v eno skupno zgodbo.
Z velikonočnim ženskim košarkarskim turnirjem v športni dvorani Marob so se začeli Rudolfovi tedni športa, ki vsako leto sovpadajo z občinskim praznikom Novega mesta. V vseh kategorijah je na turnirju nastopilo kar 150 deklet. To je velikonočni turnir, ki ga prirejamo v ŽKK Krka z različnimi vsebinami. Danes smo si zadali nalogo, da pripeljemo čim več mladih, najmlajših igralk, tako da na tem turnirju je danes prišlo 90 deklic. Ki so tu predvsem zato, da se zabavajo. Njihove starejše kolegice pa so se pomerile na močnem mednarodnem turnirju. Že 9. Rudolfove tedne športa organizira Novomeška agencija za šport. Gre predvsem za to, da v času praznovanja občinskega praznika tudi agencija za šport nastopi kot en partner in ponudi vsem športnim klubom, da se lahko udejstvuje. Mi jim pomagamo z organizacijo in seveda tudi z materialnimi stroški, to pomeni z medaljami in z pokali. Cilj teh Rudolfovih tednih športa pa je obuditi čim več teh mladih, da pridajo v svoje klube ali pa tudi ne samo klube, tudi rekreativne dejavnosti. Torej naj bodo te Rudolfovi tedni športa za vse tekmovalne in netekmovalne kategorije. Poleg košarkaric so k projektu pristopile še rokometašice, atleti, šahisti, mladi nogometaši in tudi rekreativci. In vsak klub naredi neko svojo zgodbo, torej v ženskem košarkarskem klubu smo naredili takšno zgodbo tega turnirja, drugi klubi si zamislijo nekaj drugega. Naslednji dogodek v sklopu projekta bo že 16. novomeški tek, ki bo na sporedu v nedeljo. Na prvi kolesarski dirki za veliko nagrado Adrie Mobil s startom in ciljem v Novem mestu, ki je simbolično obeležila 50 let delovanja podjetja in desetletje, odkar je Adrie Mobil generalni sponzor novomeških kolesarjev, je zmagal domačin Marko Kump. Tako je Kump v ciljnem sprintu glavnine uspel premagati vso konkurenco. Po njegovih besedah je šlo za zelo vetrovno in mrzlo dirko. S takimi fanti, kakor jih še imamo v ekipi, ki res pustijo srce na cesti za rezultat drugega, v tem primeru zame. V bistvu je težko, ampak na koncu vseeno ni tako težko, kot bi lahko bilo. Najlepši možni scenarij je dnevne dirke po Dolenjski in Beli krajini, ki se je po daljši odsotnosti spet vrnila v koledar domačih dirk. Ob tem krasnem zaključku za zmago Marka Kumpa in celotne kolesarske ekipe Adrie Mobil lahko samo čestitam resnično vsem. Ponosna sem, da sem predsednica kolesarskega kluba Adrie Mobil in seveda ekipe, ki je res odlično odigrala in kolesarila tako, da je Marko Kump zmagovalec prve velike nagrade Adrie Mobila. Dogajanje je sicer potekalo skozi cel dan, dopoldne pred upravno stavbo Adrie Mobil, kjer je bil tudi start dirke in na cilju na glavnem trgu, kjer so med drugim tekmovali najmlajši kolesarski navdušenci. Zmaga domačina je bila le pika na i uspešni zgodbi. Adrie vedno štarta na zmago, vendar ne moreš to, bom rekel, tako računati. Dirka je bila v redu, hvala Bogu nam je služilo vreme, naredili smo nek večji premik na področju prenosov kolesarskih tekem tukaj v Sloveniji. Želja organizatorjev je, da dirka postane tradicionalna in iz leta v leto močnejša. Za največje presenečenje 26. kroga prve slovenske nogometne lige so poskrbeli nogometaši Krke, ki so gostovali v Ljudskem vrtu pri večkratnih zaporednih prvakih nogometaših Maribora in remizirali. Gledalci so videli po dva gola na vsaki strani. Prvi polčas so sicer dobili domačini, ki so povedli prek Šularja, v začetku drugega polčasa pa so Krkaši prek Kastrevca in Paliča preobrnili rezultat v svoj prid. Ob koncu tekme so Mariborčani močno pritisnili in uspeli, kljub igralcu manj, prek Tavareša 8 minut pred koncem tudi izenačiti. V naslednjem krogu Novomeščani gostijo zadnje uvrščene Radomlje. Praznični ponedeljek se počasi izteka, želimo vam lep večer in nasvidenje do jutri.